Tekmo so bolje začeli gostje, v drugi četrtini pa so povedli Novomeščani, ki so na polčas odšli s 7 točkami prednosti. Drugi polčas je bil zelo izenačen, ekipi sta se vse do zadnje minute menjavali v vodstvu, nato pa so več zbranosti prikazali domačini. Sigurno smo si vsi želeli pokazati v dobri luči pred domačimi navijači, plus mislim, da to je ena od tekem, ki jih moramo zmagati, da bomo pač sigurno v ligi. Po tekmi Podgorici, ki nismo prikazali najboljšega obrazu, ker smo porazno igrali, metali žoge v roke, smo vedeli, da se moramo stisniti to tekmo, da moramo zmanjšati čim več te napake, pa čim bolj agresivno igrati obrambi. To je bil recept. Zelo me veseli, da smo uspeli to tekmo zvleči. Hvala publiki za podporo. Mislim, da je videli smo, kakšen je recept za zmago, igrali čvrsto obrambo, naredili razliko, pa kot ponavadi padec v drugem polčasu, nismo se pravočasno, no, kaj čem reči, zvlekli ven in pol je bila tesna tekma, no, na koncu smo imeli več sreče. Pravega počitka pa za novomeške košarkarje ni, saj jih že v četrtek čaka veliki slovenski derbi, ko gostijo ljubljansko Petrol Olimpijo. Pričakujem, da bomo prikazali eno spet tako agresivno obrambo, mogoče malo pametnejšo napadu in da nas polna dvorana ponese do zmage. Zdravstveno stanje v Krkinem taboru je zaenkrat dobro, saj trener Petrov ne more računati le na Marka Jošilo.